Transmisija za zdravljenje srca in srčnega prostora. Udobno se usedemo, sprostimo, zamižimo, trikrat globoko vdihnemo na nos. Naredimo nasmešek na oči, kakor da bi se nasmejali. In sedaj ta nasmešek usmerimo na srce. Pozornost usmerimo na srce. Prikličemo svojo višjo zavest v srce. Višja zavest. Vstopi v moje srce. In vdihnemo v svoje srce višjo zavest. Potem prikličemo svojo kreatorsko zavest v srce. Kreatorska zavest, vstopi v moje srce. Vsemogočna zavest, vstopi v moje srce. In pri tem vdihujemo pozornost, nasmešek in zavest v srce. Dušna zavest, vstopi v moje srce. Napolni moje srce, dušna zavest. Srce je mišica, srce je organ, kateri predstavlja prostor vašega bitja. Zato je pomembno, da imate v srcu zapisano višjo zavest. Svojo višjo zavest. Tako bo vaš prostor napolnjen z vašo višjo zavestjo. Kar dihajmo nasmešek, pozornost, zavest v srce. Srčno mišico. Sedaj dodajamo z afirmacijami v svoje srce. Srce je moja višja zavest. Srce je moja mojstrska zavest. Srce je moja kreatorska zavest. Srce je moja vsemogočna zavest. Rad imam svoje srce. Rad imam bitje svojega srca. Rad sem v prostoru svojega srca. Prostor mojega srca je sreča, radost, ljubezen, sproščenost, mir, vsemogočnost, mojstrstvo, višja zavest, dušna zavest. Prostor mojega srca je obilje, ljubezen, brezpogojna ljubezen, soustvarjanje, višja zavest, lahkotnost, sreča, vsemogočnost, čistost, povezanost, sproščenost, varnost,
znotraj prostora mojega srca. Sem varen, varna. Sem srečen. Sem srečna. Prostor mojega srca je sreča, radost, čistost, ljubezen, povezanost, obilje, rast, soustvarjanje, čudovite rešitve, svoboda, povezanost, sproščenost. Moje bitje srca je bitje radosti, bitje sreče, bitje ljubezni, bitje obilja, bitje čistosti, bitje dušne zavesti, bitje vsemogočne zavesti, bitje kreatorske zavesti. Moje srce je kreator, moje srce je višja zavest, moje srce je vsemogočna zavest, moje srce je mojstrska zavest. Moje srce je inteligenca, moje srce je ljubezen, moje srce je radost, moje srce je sproščenost. Znotraj mojega srca ustvarjam srečo, radost, ljubezen, sproščenost, mir, povezanost, ljubezen, obilje, čistost, kreacijo. Moj prostor je ljubezen, sreča, radost, obilje, ljubezen. Moj prostor je čistost. Moj prostor je čista zavest. Moj prostor je mojsterska zavest. Moj prostor je kreatorska zavest. Moj prostor je moja višja zavest. Moj prostor je svoboda. Moj prostor je sreča. Moj prostor je obilje. Moj prostor je sproščenost, moj prostor je vsemogočnost, moj prostor je poln čudežnih rešitev, moj prostor je čudežen, moj prostor je poln čudovitih rešitev. Jaz sem srečen znotraj mojega prostora, jaz sem srečna znotraj mojega prostora. Skozi vsak utrip mojega srca se širi ljubezen, radost, povezanost, obilje, sproščenost, dušna zavest, moja kreatorska zavest, moja vsemogočna zavest, moja čista zavest, moja povezanost z drugimi, moje soustvarjanje z drugimi, moja ljubezen do drugih in sebe, moja sreča, moja čistost. Moj prostor je zdrav, moj prostor je varen, moj prostor je stabilen, moj prostor je zaščiten. Moj prostor je vsemogočen, moj prostor je večen, moj prostor je čist. Varno je biti znotraj mojega prostora, počutim se varno. Znotraj mojega prostora sem srečen, srečna.
Sedaj prosim nadangele in mojstre svetlobe naj odstranijo vse stare programe, stare paradigme, stare ujetosti iz mojega srca, iz energijskih zapisov vseh celic, vse karmične povezave, vse paradigme, vse realnosti, ki niso v dušni realnosti. Takoj, sedaj in zavedno. Prosim vas, prečistite moje srce. Prečistite bitje mojega srca. Prečistite vse plasti moje zavesti mojega srca in duše. Moje bitje je prostor sreče, radosti, ljubezni, soustvarjanja, kreacije, kreativnosti, povezanosti, čudovitih rešitev, sreče, obilja, čistosti, varnosti, vsemogočnosti. Sedaj diham to energijo v svoj prostor, v bitje svojega srca, skozi bitje svojega srca, v svoj prostor, v telo, v kri, v ostale organe. Polnim se srečo, z radostjo, z ljubeznijo, s čistostjo, s povezanostjo. Moje srce je radost, jaz sem moje srce. Moje srce je dušna ljubezen, jaz sem duša. Jaz sem dušna ljubezen, jaz sem dušna zavest. Jaz sem višja zavest, moj prostor je višja zavest. Kličem mojo višjo zavest v moj prostor. Kličem mojo dušno zavest v moj prostor. Pridi, vstopi, izrazi se, napolni moj prostor. Odločam se živeti v sreči, v radosti, v ljubezni, v povezanosti, v soustvarjanju, v obilju vseh oblik. V rasti, v kreatorstvu, v višji zavesti, v moji dušni zavesti, v čisti zavesti, v sproščenosti, v miru. Hvala mojemu srcu za vsak utrip. Hvala moji duši za ljubezen. Hvala mojemu bitju. Rad imam svoje bitje. Rada imam svoje bitje. Moje srce je zdravo, je močno, je popolno, je čisto, je višja zavest, je moja kreatorska zavest, je soustvarjalna zavest, ima svojo zavest, je dušna zavest. Moje srce je polno sreče, radosti, ljubezni, čistih rešitev, soustvarjanja, višje zavesti, dušne zavesti.
Moje srce bije dušno zavest, moje srce bije radost, moje srce bije srečo, moje srce bije ljubezen, moje srce bije vsemogočnost, moje srce bije popolne čudovite rešitve. Jaz sem sreča, jaz sem radost, jaz sem ljubezen, jaz sem povezanost, jaz sem soustvarjanje, jaz sem čista zavest, jaz sem dušna zavest, jaz sem vsemogočna zavest. Jaz sem sproščenost, jaz sem mir, jaz sem povezanost. Moj prostor je sreča, moj prostor je radost, moj prostor je ljubezen, moj prostor je vsemogočnost, moj prostor so čudovite rešitve, moj prostor je čistost, moj prostor je veselje, moj prostor je obilje, moj prostor je poln obilja na vseh straneh, vseh oblik. Jaz sem obilje dušne zavesti, jaz sem obilje ljubezni, jaz sem obilje svobode, jaz sem obilje radosti, jaz sem obilje sreče. Jaz delim srečo, jaz sem sreča.